Mi smo prepričani, da bi se dalo to storiti v drugem koraku. Prvi korak bi bil ta, da bi se reorganiziral CEZAM z kadrom, ki ima vizionarstvo, ki ima izkušnje, ki ima, bi rekel, ambicije in na to z rezultati, ki bi bili evidentni, bi se zadeva potem lahko nadgradila tudi v nov javni zavod. Tako pa zdaj gremo kar na vrat, na nos, na novi javni zavod in ljudje, občanke in občani, so seveda proti temu, da se občina v tem, ne vsi, govorim samo o tistem delu, ki ga nagovarjamo mi, da se javni uslužbenci ponovno, bi rekel, tako ali drugače rojevajo, kajti vsi si želimo vitke občine, vsi si želimo občine, ki bo dejansko imela neke sposobnosti na komunalnem področju, imela sposobnosti na vseh drugih področjih, ampak si želimo tudi vitke občine. Seveda to eno za drugim ne gre, vendar tukaj v tem primeru, ne, lahko in s tem bom počasi zaključil, je tako, da mi smo na nek način dorekli, da bomo reorganizirali ta javni zavod. In nismo rekli v tem smislu, da ga bomo reorganizirali, da bomo ustanovili še en javni zavod, bypass.